Zdaj imam jaz to dovolj. Moj mož dela nikamor, bom čist popizdala, vzela pištoli in vse pomrla. Paranoične misli, ko ležim pijan sredi ceste. Ljudje hodijo mimo in si mislijo čudne stvari. Meni se zdi vse čisto preprosto, tako preprosto, da ne razumem njihovih besed. Kaj mi govorijo? Daj ga povozat, pare! Daj ga povozat, pare! Sedim na stolu, vstanem po koncu, padem po tleh. V glavi se vedno bolj vrti, postaja vedno bolj težka. Ne prenesveč svetlobe, ki mi prodira skozi oči. Ne prenesveč te pofukane svetlobe. In rečem si, daj ga povozat, pare! Daj ga povozat, pare! Da! Daj ga povozat, pare! Daj ga povozat, pare! Razumem, kako ima lahko kdo tako urejene misli. Sprašujem se, kaj mi je, ne najdem odgovora. Izgubljam spomin, nič več ne razmišljam. Misel mi kroži kot vihar v glavi in mi govori. Agresija, ubijaj!